Še enkrat lep dober večer. Zdaj nadaljujemo z drugim delom večernega druženja. Še predno predstavim moje sogovornike. Najprej nekaj obveznih zahval. Najprej vodstvu dekanata Filozofske fakultete v Ljubljani in študentskemu svetu Filozofske fakultete, ki sta finančno tudi podprla to naše druženje. Še enkrat naj povem, da bo naš pogovor v dveh jezikih, se pravi v slovenščini in hrvaščini. Najprej vam moram predstaviti moje sogovornike. Na moji levi strani je režiser in pravzaprav glavni krivec, da smo danes tukaj, Žiga Virc. Takoj zraven njega je naš drugi gost, redni profesor dr. Tvrtko Jakovina iz Filozofske fakultete na Univerzi v Zagrebu. Dobro večer. In pa naš domač gost, redni profesor dr. Božo Repe iz Oddelka za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani. Jaz bom seveda najprej postavila nekaj vprašanj, potem pa tudi upam, da bo nekaj vprašanj sledilo iz občinstva. Začela bom pa seveda pri Žigi Vircu in najprej eno tako zelo preprosto, mehko, uvodno vprašanje. In sicer, to ni prvi film na zgodovinsko tematiko, ampak je bilo kar nekaj filmov že na zgodovinsko tematiko. Jaz predvidevam, da vse študenti zgodovine vsi poznajo Trst je naš. Potem je bilo pa še nekaj prav dokumentarnih filmov o Miri Marko in pa o Bošnjakih na Soški fronti. Spravi, zakaj, glede na to, da imate umetniki toliko možnosti, zakaj je ravno zgodovina? Živjo vsem. Hvala najprej za povabilo danes. Zdaj, ne vem, če bi se strinjal, da je to mehko uvodno vprašanje, ampak lahko vsaj na hiter nekak umenim, oziroma nekak mojo afiniteto do zgodovine. V bistvu, jaz sem imel vedno probleme za zgodovino v resnici. V osnovni, v srednji šoli, jaz se nisem zapomnil letnic, imen, česa. Spomnil sem se pa zmeraj nek kontekst, ki me je v bistvu intrigiral. In zato se mi je potem zmeraj zdelo zanimivo vzeti neko bistvo nekih zgodovinskih dogodkov in jih pretvoriti v nekaj, kar pa ima čez nek drug log, neko drugo zgodbo, ampak krati je pa pomensko zelo podoben. Sej film, recimo, Houston ima problem, čeprav govorimo o fiktivni zgodbi, v svojem bistvu pove ogromno Jugoslavije. Tako da se vedno lotil iz te neke perspektive. Zdaj, mogoče bom v prihodnje imel še kakšne bolj up-to-date dogodke, bolj današnje, bolj nekaj aktualne, ampak Trst je naš me recimo ful zintrigiral zaradi tega, ker sem bil v osnovni šoli nekje, šel sem v prvi razred okoli leta 93, 94, nekaj tazga. In to je bilo pač ravno dobro po osamosvojitvi in so vsi snemali slike Maršala Tita dol iz sten, ne, mene pa ful zanimalo, ono, kaj bi tle sem videl, da je neka slika, ampak je ni več na steni, ne. In potem v bistvu potrebiš do nekaj intrigantnega in jaz sem že, ne, v osnovni šoli sem začel snemati neke kasetice z pesmi Maršala Tita in partizanske pesmi, potem začel šolski izlet in smo to dali v avtobus in je profesor znoro, ne. In, ono, kaj se pa zdaj vi tle greste, ne. In ja, in v bistvu ugotoviš iz čist nekega takega, kaj pa vem, rahlo otroškega navdušenja nad tem, da pa neka stvar v bistvu ljudi zintrigira do te teme, da so malo hudi nate. Ampak nekaj si naredil. Pa če nadaljujejo s to intrigantnostjo, kaj je bilo pa tist temeljni ver, ki je najprej zasel eno seme, da tukaj pa je ena zgodba? Se pravi, kaj je bil navdih za Houston in Mamer problem? V bistvu, smo že po kratkem filmu Trst je naš, sem ugotovil, da je na temo Jugoslavije še ogromno, na nek način neizrečenega ali pa še bolje neizkoriščenega. Izrečenega je bilo veliko, samo odvisno je, kako je ta zadeva potem izkoriščena. Ker pač dokumentarnih filmov je ogromno, ampak ljudje ob vsej tej poplavi informacij, ki jih imamo v socialnih mrežih in vseh teh inputih, že težko v bistvu zares selekcioniramo, katere stvari so pomembne, ampak v bistvu nas zanimajo, pa gledamo tiste, ki nas najbolj točejo po glavi na nek način preko
vseh digitalnih načinov. In jaz sem začel pisati en nov celovečerni igrani film, scenarij, katerega smo celo prijavili na SFC, na Slovenski filmski center, in hvala Bogu, ta scenarij je bil potrjen, ker je bil še kar katastrofalno, mislim, da je bil pred par tedni malo vzel v roke. Ampak bila je zgodba tako malo slovenski Armageddon, kako Slovenci gremo v vesolje, ne vem kaj, Mars se bliža Zemlji, ena taka zgodba, da taka še kar bizarna. In del te zgodbe je bil kot jugoslovanski vesoljski program, zaradi tega, ker od tam so pač naši ljudje kakor dobili to tehnologijo. Hkrati sem se ogromno ukvarjal z dokumentarizmom, pravim dokumentarizmom, z preomenjenimi filmi od Soške fronte dalje. In smo v bistvu ugotovili v naši družinski filmski produkciji, da mogoče bi pa lepil naslednji korak, kar en tak miks dokumentarizma pa igranega, pa da vidimo, kaj bo iz tega. Nekak tako je zadeva zadeva. Potem sem se posedal z mojim stricem Boštjanom, ki je tudi producent tega filma, napisala tako na pol strani eno zgodbo, ki je v bistvu izkoristila realne dogodke, ki so se dogajali v Jugoslaviji, to govorimo od leta 45 do 99. Z našo zgodbo jugoslovanskega vesoljskega programa in smo potem te kamenčke, kar začel zlagati v en mozaik in to je bilo nekaj na pol strani napisano in slišalo se je tako bizarno, da je bilo tako kar preveč res. Vse skupaj se slišalo že kar preveč resnično. In smo rekli, da mogoče pa lahko na tem delamo. In v bistvu bil največji korak naprej, ko smo naredili en napovednik, ne, mogoče se ga kaj spomnite, ne, 4-5 let nazaj se mi zdi, smo ga objavili na YouTube-u, ki je v bistvu govoril samo o jugoslovanskem vesoljskem programu in naslednji dan smo imeli 250 tisoč ogledov na YouTube-u. In smo rekli, ok, očitno imamo v roki nekaj zanimljivo. Hvala. No, če pa gremo tukaj naprej, pa profesor Repe, ali je Jugoslavija dejansko kdaj imela vesoljski program? Ja, torej, če odgovorim, lahko odgovorim na dva načina. Kot zgodovinar bom rekel, da seveda ne. Imela je jedrski program, imela je razvito tehniko, tako in drugačno. Ne. V resnici so Američani v njej veliko pobrali tako ali drugače, kar zadeva tehniko in razvojne programe. Ne, mnogokrat tudi zato, ker stvari niso bile patentirane. Ne. Tudi, ne samo tehniko, tudi dizajn. Ne. Starejša generacija se spomnijo tistega rumenega telefona, ki ga je izdelala Iskra. Ne. To so pobrali Američani, ker pač ni bilo zaščiteno in še vrsta drugih zadev. Ne. Vesoljskega pa v resnici ne. Ampak, če bi odgovoril kot Žižek, ne, bi odgovoril, da zgodovinari nimamo potrditve, da je vesoljski program obstajal, ne, in tukaj umetniki mirno vstopijo. Pa tudi nimajo potrditve, da ni obstajal. Ja. No, ampak zgodba se pa vendarle vrti o temu, da je Jugoslavija prodala svoj vesoljski program Združenim državam Amerike in da so tukaj zakamuflirali v pravi ameriško, finančno, gospodarsko, vojaško pomoč. In jaz mislim, da danes tukaj nimamo boljšega sogovornika kot profesorja Jakovino, ki se je ukvarjal s temi zadevami, se pravi, kdaj in zakaj Jugoslavija pravzaprav dobi ameriško, gospodarsko in vojaško pomoč. Do toga je došlo puno prije nego što je Tito bio doista sa marokanskim kraljem Hasanom i nastavio sa svojom afričkom turnejom koja je došla pred konferenciju nesvrstanih. Dakle, on na taj put, slavni, skoro 100 dana dugački put oko Afrike, odlazi koji ima mnoštvo posljedica za njihove međusobne odnose u jugoslavenskom vrhu i jednu od najbizarnijih i najčešće spominjanih, ako već govorite o stvarima koje kasnije možete snimati ili govoriti jesu li istinite ili ne, a to je činjenica da je Tita u Liberiji dočekala masonska ceremonija u kojoj on participira praktički, tako da nije bio svjestan o čemu se radi i od toga vjerojatno išla ona priča o zajedničkom djelovanju kroz masonsku ložu i Tita i Envera Hođe i ovakve gluposti koje su se vrlo često znale slušati. Pomoć je vojna došla u potpuno druga, i vojna i druga američka došla u drugom kontekstu.
puno ranije i ona zapravo nije imala veze s tim, iako je bilo nekoliko posljedica koje su sa jugoslavenskim prekidom, sa Sovjetskim savezom se zbile, a to je, to su tri važna instituta, između ostaloga, koja su se razvila mislim, najprije u Beogradu, pa Ljubljani i Zagrebu, u roku godinu i pol su bile otvoreni, gdje je jugoslavenska znanost, pa onda i ono što je Božo ovdje kratko zapravo natuknuo, jugoslavenski vojno-industrijski kompleks se počeo razvijati. I u ovom filmu ste to vidjeli barem na jednom mjestu sa ovim objektom koji se nalazi na granici između Bosne i Hrvatske i na mnogim drugim mjestima u bivšoj Jugoslaviji, jeli, koji je zapravo bio nemoguće izgraditi da niste imali tako jaki i razvijeni industrijski pa i vojni kompleks, ali to nije bio svemirski program i to nismo prodali Amerikancima. Iako ja moram samo u ovom predugom odgovoru reći da sam ja ne znam koliko puta bio pitan je li to istina, zadnji puta u ovom semestru, jedan utorak, dakle ove godine, i to od vrlo ozbiljnih ljudi na koje bih ja očekivao da bi možda neki stvari se čak i sjećali. Ovo je bio umirovljeni profesor stomatologije na Zagrebačkom sveučilištu ovoga koji me svejedno pitao da li je to istina ili ne. No, sej, uprosti se tudi naš dekan ni vedel, kaj je res in kaj ni. Ampak plačal ga je. Ker se je verjetno kričal temu, kako dobro je narejen ta film. Ne? Ampak če govorimo o temu, da pravzaprav izobraženi in ljudje, ki načeloma poznajo zgodovino, vidijo tukaj resničnost nekega zgodovinskega dogajanja, pa v bistvu že govorimo o nekem predrugačenju zgodovinskega spomina. Ne? In to je nekaj, kar je trenutno zelo aktualno. Ne samo iz strani, naprimer, ameriških medijev ali pa ameriške politike, temveč tudi v Sloveniji. Pa me zanima, profesor Epe, zakaj so te teorije zarote, nekaj je že povedal Slavi Žižek v filmu samem, ampak zakaj so te teorije zarote tako privlačne in zakaj ljudje tako radi verjamejo? Ja, mislim, da sta tukaj dve stvari. Ena je pravzaprav, kako si oblikujemo odnos do preteklosti, ne, da ne bi preveč moril. Rekel bi tako, ne, pravzaprav delamo vsi podoben posel. Ne, ukvarjamo se s preteklostjo. In kot ste videli, recimo iz tega se tudi filmari morajo zelo profesionalno ukvarjati z arhivskimi viri, da vas na koncu malce zapeljejo temu to. Se pravi, vsi, in večinoma se za zgodovino pisje misli, da rekonstruira preteklost. Ne. Mi nič ne rekonstruiramo, ker se to ne da narediti. Mi ravno tako konstruiramo, kot konstruirajo filmari ali recimo pisatelj in tako naprej, ne, samo da pač mi se moramo držati nekih profesionalnih standardov in povedati, kaj je res in kaj ni. To je vsa razlika. Ne. Njim ni treba, ne. Oni celo povedo, da je pravzaprav to neka mešanica fikcije in dejstev, ne, in boljša kot je, bolje ljudje sprejemajo. Mi pa bi morali biti dolžni. Ne. Zaprav to je, zakaj teorije zarote? Ja, mislim, da je Slavoj Žižek lepo povedal. Na vse to je skozi celo zgodovino človeštva in tudi ni povezano samo torej z odnosom do preteklosti, ne, tudi z odnosom do narave in vsega drugega. Gre enostavno za to, da če nekaj ne poznate, ne, kot je rekel, potem pač seveda morate sprejeti, si morate nekako razložiti in najlažje si je razložiti s teorijo zarote. Velika privlačnost je pa tukaj tudi v tem, da pravzaprav res nikoli ne vemo, kje je črta, ne, kaj je bila neka zarota in kaj je nek splet okoliščin. Ne. Človek, ki ste ga videli tukaj, s tem bom tudi končal, ne, ki igra majorja Hafnerja, ne, to je sicer resnična oseba, zdaj mislim, da je že umrl, ne, to je bil visoko obveščevalni oficir Marijan Kranc, do leta 90 zelo v
vrhu Slovenec in on je do konca verjel v teorijo, da so Jugoslavijo razbile Združene države Amerike, Vatikan in Nemčija. No, je v tem je tudi napisal knjigo Balkanski vojaški poligon, jaz sem z njim polemiziral, takrat večkrat javno, ampak on je bil v to prepričan. Ja, v bistvu ena istočnica. Jaz sem želela živo vprašati, kdo je bil Franz Haftner, ampak ja, to je bil Marjan Kranjc. Pa me zanima, kako se je on pravzaprav odločil za sodelovanje v filmu z neko zgodbo, ki je sam sicer ni zagovarjal. Z Marjanom Kranjcem je zgodba sledeča. Ko je bil scenarij napisan, smo seveda iskali ljudi, ki bodo te like odigrali in se v njih uživeli ne 90%, ne 99%, ampak 100%. In delali smo kar nekaj castingov, vendar nisem našel nikogar, ki bi mu lahko verjel, da je bil na platno, da bi bil to res general major. Večinoma sem dobival bolj neke karikature tega poklica. Ne? In potem nekega dne, ko smo pripravljali en čez drug projekt, ki se sicer potem ni zgodil, dobim namig, kaj pa če bi jaz poklical Marjana Kranjca, ki je, ja, res je, bili smo na njegovem pogrebu 3 tedne nazaj, žal, in smo ugotovili, da smo v bistvu soseda, skoraj, s pametnim razem. In jaz sem mu napisal mail, on v bistvu rekel, da niti slučajno ne bo v takem filmu bil, seveda. Sem rekel, dobro, lahko se posaj oglasim, rekel, no to pa seveda pridite na viski, na kavo in so pač pri viski in bilo je zelo tako fajno vzdušje v bistvu, ker seveda on je poznal vse, kar je v naši zgodbi bilo. On je bil v objektu 505 oziroma Željevi, ko je bila še funkcionalna, on je točno vedel za vsak kotiček, kjer smo tudi mi bili, pa zdaj, ker je razrušeno, zakaj je, čemu bi namenili, tako naprej. No, zgodila se je pa zanimivo naključje, da njegova hčerka je pa Irena Kranjc. In Irena je bila tudi zelo visok človek v Sovi. No, igrala je pa Jagodo, kako zorijo Jagode v filmu. In je vedno imela tudi neke igralske ambicije. Ne? In pač je prišel režiser zdaj, kar najenkrat njihovo hišo in zdaj mi pijemo viski skupaj. Ne? In da skrajšam zgodbo, jaz sem rekel, ni problem, napišemo še vlogo za Ireno, ampak mora biti sama, ne? Seveda rabo še nekoga, ki je pač starejši, ki pozna. Ne? In ste kupili v paketu. In moram reči, da je bilo to fantastična izkušnja, namreč neke vrste poklic vseh teh kontraobveščevalcev, ljudi, ki so bili s tem povezani, kot je bil Marjan, je bilo v bistvu dajati dezinformacije, ampak ne dajati dezinformacije samo pač, evo ti papir, ampak dejansko prepričati ljudi v to. Se pravi, ko sem mu jaz dal napotke, imamo tak scenarij, on je dobil sem po linejah, recimo podatke, vesoljski program je bil tukaj, zgodilo se je to. In smo naredili intervju in rekel, ok, jaz bom po svojem vedenju in znanju, ki ga že itak je imel, vključil še te fiktivne stvari in smo imeli intervju. In jaz smo z njim, ne vem, par ur intervjuja, ki je on na veliko razlagal v vesoljskem programu, ki se sproti zmišljivostva in bo vse to verjetno, da je bilo na nas fantastično. Tako da, tako je nekak zgodba šla. No. In v bistvu, ravno zaradi tega je bil boljši kontraobveščevalni poklic kot pa igralski. Nisem vedela tudi, da je hčerka bila visoko v sobi. Vedela sem, da je bila Jagoda. Mislim, da je to dalo neko, neko energijo med njima, ker pa sta dejansko oče pa hčerka, ker sta fiktivna neka. Več pa super vse, da smo še večkrat šli potem k njima viski seveda. Mogoče, če se nazaj vrnemo k teorijam zarote, ali v teorijah zarote, jaz vedno vračam nazaj, ko je bil film predvajan na RTV-u, je bil seveda tu članek na spletni strani RTV-a in spodaj je odprti komentarji. In če se bere te komentarje, ljudje so 100% verjeli, da se je to zgodilo. Ne? Mogoče, spet za profesora Peta, eno vprašanje,
Koliko pa nostalgija, v tem primeru jugo nostalgija, igra vlogo pri temu, da ljudje verjamejo v celotno zgodbo, ki ste imamo pri. Ne vem, jaz mislim, da to mogoče pri delu generacije, pri delu gledalcev. Ne, se pravi, moja generacija je nekako s tem še povezana, ne, pa mogoče 10 let mlajša, potem pa ne več. Ne. Zdaj že režiser sam je milenijska generacija, ne, se pravi, mislim, da to velja za starejše. Ne. Da mlajšem se pa zdi pripoved sama, po moje, dovolj privlačna. Ne. Sej, važno je pravzaprav, da dobite nek pristop do ljudi. To je ključno, da jih pritegnete. Ne. Bom mogoče naredil eno usporednico. Večina od nas najbrž ne pozna Alana Forda. Ne. Naša generacija ga pa. To je nek kultni strip, italijanski sicer, ki je uspeval v Italiji in v Jugoslaviji. Na internetu smo pa en broj 1, številka 1, ki je zelo strna in zelo duhovit strip, ki krasno analizira družbe, ne, ima tudi nekaj takih pregovornih stavkov. Enega je Borut Pahor vzel v kampanji, ne, recimo, če hočete zmagati, ne smete skupiti, na primer, ne, recimo, ali smo stranka, ki ničesar ne obljubja in to dosledno izpolnjuje, ne, v nasprotju z našimi, ki jih obljubljajo in ne izpolnjuje. No, to mimo grede, skratka, ta Alan Ford je imel eno številko o Josipu Brozu Titu, ki pa ni bila predvar, mislim, jo niso prodajali v Sloveniji, je pa lahko najbolj, ampak zgodba je skoraj identična. Ne. Samo, da tam ni Amerika, je pa broj 1 tisti, ki je Titu posodil denar in ga pride terjati in se potem odvijajo te zgodbe. Ne. Se pravi, morate pač narediti zgodbo privlačno in potem ljudi pritegne. To mislim, da je bolj kot v tem primeru jugo nostalgija. Ne. Ker druge, mlajše generacije mislim, da tega ne poznajo na tak način. Ne. Da bi se daj prepoznavale posnetke, razločevale, kateri so avtentični, kateri niso. Ne. No, recimo ta prej smo se pogovarjali, kako gre Tito ali domnevni Tito z ladjo na ladjo, ne? Recimo ta je še za nas zagonetka, za našo generacijo. No, ravno, ko smo se pogovarjali o tem posnetku, ko se Tito po vrvi spušča iz ene ladje na ladjo, pa morda še eno vprašanje za vas. Kolikšen del, se pravi, arhivskega gradiva, ki ste ga tukaj uporabili, je s pomočjo sodobne tehnologije zmanipulirati? Jaz mislim, da procentualno je skoraj nemogoče oceniti. Dejstvo je, da takoj, ko gre film v montažo, je kakršenkoli material montirate, manipulirate. Ne? To je pač tudi ta neka tragedija dokumentarnih filmov, ko vedno želite izpostaviti vse na realen, pravilen način, ampak že dejstvo, če nečemu posvetite 3 minute in drugi zadevi samo minuto, ste pač ničemu posvetili 3 krat dlje časa. Ne. Tako da manipulacija v osnovi je že v bistvu pri vsakem filmu. Dejstvo je, da smo se toliko zakopali v arhive in probali najdeti čim boljše materiale, da v večini primerov razen montaže skoraj da ni ničesar, razen pa ene parih kadrih, sem računalniki malo pomagali, da so le prave stvari na sliki, kot naprimer, ko Tito pa Jovanka jesta kosilo in v ozadju se na televiziji predvaja Apollo 11 pristanek na Luni, ko predstav resnici gledala fuzbol. V premici povedal, da bi še bolj bizaren prizor kot ta, ki ga imamo v filmu, sem za zgodu pač smo potrebovali pristanek na Luni. Tito je i Hariman v objektu 505, to je isto. To je iz arhiva, Muzeja istorije Jugoslavije. Hariman? Ne, Hariman. Ko je Hariman pri Titu, ko ste pa tam, je pa... Tem ste zmanjili. Plan kontra plan. Tito i Hariman puno puta, ali nikada u Bihaću. Resim. Zato, ker Hariman v bistvu... Mi smo samo vzeli slike Harimana pa Tita, ko pač prihajate, potem pa ko narediš kontra plan, so pa eni drugi ljudje na sliku. Ampak, moram tudi reči, po drugi strani je bilo pa ogromno arhivov, ki jih spok nismo iskali,
ker toliko bizarnih stvari se tudi spomeniti ne moraš. Recimo, ko Kennedy reče Tito, say hello to Mrs. Tito. Ja. To je recimo telefonski pogovor, ki ga najdete v Kennedy Library. Mm-hmm. In ko smo pač to najdeli, smo rekli. To je to, ne? Ampak po drugi strani, ta pogovor Nixona, v katerem da pravzaprav eno namero, da bojo bombardirali Jugoslavijo, ta pa je. Ja, neka banana republika. Ja, ja. To je pa iz časa vietnamske vojne. Res, Nixon je tukaj uporabil besedo We're bombos Vietnam bastards. In potem se nam je zdelo to genialno, kaj če bi on rekel Jugoslav bastards. In seveda, ne, super ideja, ampak Nixon Library, to so ure in ure in dnevi to besedne teh telefonskih pogovorov, ker pač bila, ki že snemala se pogovore, ne. Sploh Nixon je bil znam po snemanju pogovorov. In smo samo v enem telefonskem pogovoru našli, da je rekel besedo Jugoslavija. Govorijo, mislim, da nekje v češko-slovaški, pa je reče nekje Jugoslavija, ne. In samo eno besedo smo imeli. In v tem stavku, v bistvu dva kot omeni Jugoslavijo, kot pridevnik, pa kot Jugoslavija, ne, in v bistvu vsakeč, v bistvu točno ista beseda, sem enkrat celo obrezana. Ena reka Jugoslavija, da smo zmetirali Jugoslavijo, da smo zdaj, to so že tehnikalije. Ampak, ja. No, jaz lahko iz prve roke povem, da je bilo dokaj uspešno, glede na to, da sem kazala trailer za film v Združenih državah Amerike pred študenti, ki so se celo leto ukvarjali z vietnamsko vojno. In sem vprašala, če jim je ta dialog, ki je poznan, so rekli, ne, prvič slišmo in je seveda njihova profesorca znorela, da so trikrat poslušali ta posnetek. To je fake news, ne, sej, na nek način, to je tisto, ne, kar je spod bistvo tega celotnega filma in to je bila ideja, da ljudje končno začnejo analizirati pa razmišljati stvari. No, ker tudi Kožišek, Kožišek na koncu reče trikrat, we know it's a fake. Although it's a fake, we know it's a fake. Meni se je zdelo to v montaži ono, pač enostavno preveč, da se delamo že malo, da podcenjujemo naše gledalce, ne, ampak... Ampak, na dalšen način, ne, se v bistvu vzpostavlja tudi mitizacija. To me profesor Jakovina zanima, kako nevarna je mitizacija zgodovine? Oh, pa to je nešto što živimo stalno ovoga, naročito u nekim zemljama više nego nekim drugima. Pa ja bih rekao, povezujući ovo što je Božo malo čas govorio, ja bih rekao da s jedne strane ovaj film jest dodirnuo ono što je prisutno mitsko u mnogima koji su živjeli na prostoru Jugoslavije, a to je ta želja ili vjera da su stvari bile jako dobre, evo vidite, Tito je, kako je opisan, je li netko tko može prodat nešto, a iza toga ne stoji ništa i tako dalje, jedan ogromni uspjeh, 3 milijarde, oni su pregovarali, je li, pa kako kapitalisti, pa su se našli ne 3, nego na 2,5, što je sjajna pogodba, bila sigurno za jugoslavensku stranu, je li, i slično. Ja mislim da su to stvari koje u mitskom gledanju i gledanju na to kako možemo pronaći zakulisne ili obilazne putove do nečega, mislim da je to dodirnulo. Mislim da je s te strane taj film i izazvao kod nekih tu vjeru. Vjera u vojsku, mislim, ja sam taj objekt koji je Željava, koji ima tri tunela ili tri ulaza, dva su s hrvatske strane, jedan je sa bosanske strane, on je, sam rekao, jedan od objekata. Vi ste, ako odete u centralnu Bosnu, možete ući u brdo praktički i spustiti se u zemlju. Ima ih na više mjesta, ali taj koji je bio centralni kod Viteza, ne znam se ti bio na tom skupu u Sarajevu kad da, smo... Da, bio da, Konjič. To izgleda apsolutno neobjašnjivo i to još uvijek radi. Dakle, rade ti Končarevi generatori koji vuku vodu iz zemlje i rade ti telefoni koji su tamo i te spavaonice i sve to što je ređeno. Čak je jasno jednački WC papir. WC papir i sve slično. Znate, ono što je fascinantno je da te informacije ipak nisu izlazile van.
A morate zamisliti da se tu gradilo nekoliko desetljeća i da su na tome sigurno morali sudjelovati stotine ljudi i da te informacije nisu, dakle da su ti objekti pronađeni, mislim, mnogima otkriveni tek 90-ih godina ili kasnije. S te strane, to je također gradilo taj mit, mit o omnipotentnoj vojsci, što vojska sve ima, što može, mislim, što se događalo. I to je, ja mislim da je taj ovaj film to dijelom dodirnuo, jel'i, dodirnuo je jednog sjajno odjevenog državnika koji je onda nosio to sa sobom što je mogao napraviti i evo Tito koji je izmanipulirao najveću svjetsku silu na svijetu, je li izvukao novce i stalno ih je vukao za nos, mislim, dakle, išao se opravdavati pa se ništa nije dogodilo, vi poslali inženjeri, ništa se nije dogodilo, mislim, ja mislim da su vam mnogi ljudi upravo to htjeli čuti, to je, mislim, to smo mi, je li, ovoga, nismo možda kako ide u onom poznatom hrvatskom filmu. Moja žena ni baš vredna, ali vređati ju ne tam. Nekaj podobnega imamo pravzaprav tudi v Sloveniji. V Gotenici pri Počevju je prav tako en podzemni objekt in tam, če se ne motim, je obstajala nek mit, neka legenda, da iz Gotenice poteka en tunel proti Kvarnerju, če se namotam. Ne? In potem, ko se je ta Gotenica odprla, je bila eno veliko razočaranje. Ne? Se pravi, en cel tašen kolektiven spomin se je takrat podrl. Ne? Ampak mogoče eno tako nekaj riskantno vprašanje, ne? Ali nastajanje takih mitov in potem spreminjanje kolektivnega spomina pravzaprav daje zgodovinarjem delo. Poskrbi, da imamo delo. Da dokazujemo, kaj je res in kaj tako ne. Ne. Ne, mislim, da ne. Mislim, da so to neki vzporedni topovi. Meni se take vrste filmi zdijo atraktivni. Ne. Sem tam, če drugega ne, pač nekako spodbujajo zanimanje za zgodovino. Ne. Obstaja pa druga vrsta mitizacija, ki je mnogo bolj nevarna, ker ta je mrtva, ne, jugoslovanstva ni več, ne, to vemo. Ne, in te države nazaj nihče ne bo več sestavil, tudi če bi jo hotel, ne, čeprav se nas je komu pripisuje. Ne. Se pravi, to je neka zgodba, ki je za nami, ki je zaključena in jo lahko vračamo tako ali drugače. Ne. Ampak ti miti, ki se daj obstajajo, ne, v Sloveniji, na Hrvaškem, v Srbiji, ne, in še kje, ki so politični miti, na katerih jaha politika. Ne, politika te film ne zanima. Ne, saj nisem videl, da bi jo še uporabili tako ali drugače. Ne, čeprav mu rečeno, da ne bi ali da ne bo priletel kakšen tweet o jugonostalgiji, ali da je baš tudi je in tako naprej. Ampak ti, ki so sedaj, ki so živi, na katerih se pravzaprav naplaja politika, ti pa so nevarni. Ne? In ti so za nas zgodovinarje mnogo bolj problematični kot take prijazne zgodbice, ki jih tukaj vidim. Ne? No, tukaj na tem mestu pa mogoče še eno vprašanje. Premijera tega filma je bila na festivalu Tribeca v New Yorku. In film se je tudi prikazoval po drugih krajih, pa me zanima, kakšen je bil pa odziv ameriškega občinstva in strokovne javnosti na zadnje? V bistvu, na nek način se pričakoval, da bo velika razlika med evropskim občinstvom ali pa občinstvom iz držav bivše Jugoslavije, ki ima načeloma neko večje zavedanje zgodovine pač tega prostora, ker nam samo izviramo iz tega prostora, ampak ni bilo zares nekaj zelo specifičnega, bi rekel, v tem je bila pa blazno velika razlika pri občinstvu. Res je sicer, da naše največje občinstvo je občinstvo, ki ga je stvarno. Recimo, film je bil odkupljen za svetovno predvajanje na Netflixu, je na Netflixu, je na HBO Go. In to je vse občinstvo, ki jaz nimam pojma, nekako odreagira na to, ko en Američan v Teksasu na ranču odpre pivo in klikne Netflix, Houston, imamo problem. Ne vem, kako razmišlja o tem filmu. Dejstvo je, da festival Tribeca je bil, mislim, da je en najboljših festivalov za ta film, ker je vseeno v New Yorku bila premiera. Šel je potem na še na ogromno drugih festivalov, mislim, da je 70 ali 80 festivalov za seboj. Mi smo potem odkarali v Londonu in tako naprej.
še največja razlika v občinstvu je seveda v bivši Jugoslaviji, ker ravno to, kar je poprej povedano, ljudje hočejo verjeti. Kolikrat se meni zgodi, ko pač imamo tako potem debato, neuradno, ne, pa potem začnem razlagati, le, to je tako, kot sem prej rekel, o Nixonu in njegovi telefonski pogovor, ki potem mi reče, nehaj razlagati, jaz hočem verjeti, da je to res. Konc debat. Jaz mislim, da je zdaj to pravi trenutek, da damo še besedo občinstvu, kakšno vprašanje. Jaz imam vprašanje in sicer me zanima, koliko časa vse skupaj trajalo, torej od ideje do tega, da ste film posneli vse skupaj. Ker veliko je bilo tega arhivskega raziskovanja, potem dogovori, pa castingi, pa tako naprej. Koliko časa vam je zelo dolgo vse skupaj? 4 leta pa pol. Decembra 2011 smo začeli razmišljati o tem, bolj konkretno. Aprila 2016 je bila premiera. Upam, da sem jaz to prosto povedal zdaj, ampak mislim, da to. Dejstvo je, da se v zadnjem času, v času teh večjih filmskih koprodukcij, trajanje produkcije zelo podaljša. Zaradi tega, ker recimo, da je slovenski film v večini primerov še 20 let nazaj deloval tako, da je pač filmar dobil ali ne dobil denarja, če ga ni dobil, pač ni filma snemal, če ga je dobil, je šel film lahko snema čez en teden. Pri nas, pri toliko veliki koprodukciji, ki to je koprodukcija kar nekih držav, Slovenija, Češka, Hrvaška, Nemčija in tako dalje, gre v bistvu za zelo velik proces priprave projekta, pisanja scenarija, raziskovanja in iskanja koprodukcijskih partnerjev. Tudi včasih se zgodi, da kakšen koprodukcijski partner lahko zelo pomaga pri kakšni bolj konkretni stvari, tako kot bi rekel naš hrvaški, recimo naš hrvaški koproducent, je poskrbel za dovoljenje v objektu 505, naprimer. Zato nam je hrvaška bila zelo naravna koprodukcija. Kdo je pa za policaja, oprosti? Naš hrvaški koproducent igra tudi policaja. Asistent kamere pa tist drugi policist. Upam, da vam nisem preveč iluzije pomagal. Možda reći tko je Ivan Pavić i zašto Pak od svih otoka? Zbog mjeseca ili Pak se često uspoređuje s mjesecom? Res je. Iskali smo neko čisto tako teško zgodbo iza tega. Na Pak smo zbere s družino hodili na morje, vedno si mi zdel fascinantan in ni bilo nobenega razloga, zakaj ne bi snemali. Bolj kot pa zakaj bi. Res je, ja, pa tudi smo minuli zelo pač na mesec, pa tako zelo je taka filmska. Ivan Pavić, njega igra igralec Božidar Smiljanić. Božidar Smiljanić, če ga pogooglate, je igral v 3 filmih Jackie and Chanom. Tako da. Inače, ovoga, ispričavam se, ali možda ne, mlađi vjerojatno ne pamte, netko koji iz Hrvatske to, taj glas mora prepoznati. Taj glas je vrlo čest bio u sinhronizacijama i onaj glumac kojeg se ja sjećam, ne znam, ako ste svi ovdje gledali Krležim i povratak u Vučjak, Pavić glumi jednog austro-ugarskog časnika i tako dalje, dakle to je... Recimo, ja sam, taj glas je mene uvijek vraćao u nekakve sinkronizacije, mislim, onoga Krezubice, Tigra ili negdje on, mislim, da je sinkronizirao nešto, tako da... Mislim, on je profesionalni glumac. Ja, je. Res pa je, da smo mi iskali nekoga, ki je profesionalni igralec, pa je že veliko igral, ampak da v zadnjem obdobju je malo manj igral. Božidar je nekje od 91. dalje manj imel filmski blok. In samo dejstvo je, da... Mi smo se tega fubali, pa smo ugotovili, da ljudje zares, kaj enkrat padijo v zgodbo, ne začnejo več analizirati teh ljudi, dogodkov in to je tista nevarnost in pri mitologiji in pri teorijah zarot, ker je zgodba tista, ki zares vleče to neko imaginacijo, ki jo ljudje imamo. Tudi recimo lik tega zgodovinarja, Roger McMillan, njega pol Slovenije posluša vsak dan na radio SI Maribor. Najprej menski v Mariboru živi, dela malo troke, živi v Orehovi vasi. In je najbolj znan glas v Sloveniji, Ameriki. Najbolj znan ameriški glas v Sloveniji največ. Ampak večine ljudi... No, jaz sem ga poslušala, ko je bil napad na World Trade Center v živo. Tako da
on je meni govoril, kako dvojčki dol padejo. Ampak če smo zdaj vse igralce obdelali, pa hčerka Pavića? Branka Šelić, igralka iz Beograda. Casting, njo smo... Ma, pa se vam, je zdela, se vam je zdela ta zgodba prepričljiva, da nekdo recimo pusti nosečo ženo in gre, se naredi mrtvega in gre v Ameriko, ne, v 60-ih letih. Kolikor vem, on ni vedel, da je žena noseča. Tako je, zdaj, eno je kaj se vnem, zdaj drugo je pogledaj na to, da gledalci vas sprašujejo, če je to vse res, ja. Potem je očitno prepričljiva. Ne? Ne, se je pretočljiva. Ampak dejstvo je, da mi smo se z vrnostnim gospodom Marjanom Krancem ogromno dobili na kavicah po viskih in debatirali, kako so te zadeve oni zares delali in kaj se je zares dogajalo. In cel scenarij je šel skozi sito Marjana Kranca in je ocenil, ja, to bi lahko tako, ali pa ne, to pa ne bilo tako. Ne? In zato je to zgodilo zelo pretočljivo, ker bi se uspravo roke nekak na nek način. Ne vem, če bi res na tak način naredil. Mislim, da smo mi kar daleč porinili to dramsko strukturo, ne? Da se strinjam, da je to samo očito bolj metode Severne Koreje, kot bolj Jugoslavije, ampak za filmsko zgodo je bilo to nam ful potrebno. In... Ja, vse je čemu vrem, ja. Ampak moram reči, meni se je to zdaj najmanj prepričljivo, ne? Ampak dobro, jaz sem pač zgodovinar, ne? Če bi to naredil za 40 leta, recimo, ne? Potem bi nekako morda še kupil, ne? Za 60 pa malo težje, ne? Še kakšno vprašanje iz publike? Mene zanima, koliko časa ste v bistvu iskali kot producente, pač koliko časa je trajal, če ste mi ful zapletal, pa kakšen je bil budžet, pa koliko je v bistvu dal SPC od tega? Če ni... ok, zdaj za finančni del, iskreno povedano, ne vem čisto pamet se te številk. Kar se tiče SPC, so čisti javni podatki, mislim, da je bil to razpis do 2013 recimo za realizacijo prvencev, pa tam to piše. Ampak mislim, da so dal, mislim, da smo v Sloveniji dobili nek prvi del denarja, ki je predstavljal 20% budžeta. Celoten budžet je bil za en, kot za en povprečen evropski film, ki je manj kot milijon evrov. To so spet ne vem cifre, ker te številke so se da spet spremenile, ko so novi partneri prihajajo. Ampak to je pod milijon evrov, kar se šteje kot nizkobudžetni film za res. Iskanje produkcije, zelo po producentu je šlo pa dokaj organsko. Mi smo se najprej prijavili na delavnico Documentary Campus Master School, to je evropska delavnica za dokumentarne filme. Ne? Zdaj mi smo mislili, da tam spet neke vrste gardiraček, ampak bilo je zelo, zelo zanimivo. In tam smo potem prve sestanke imeli, tudi HBO Europe je hitro prišel k projektu, potem smo dobili Eurimaš, medijo tudi za razvoj projektov, Hrvaški audiovizualni center, VDA, Nemški in tako dalje. Ja, tako. Mislim, traja pa tudi, aha, pa Doha Film Institute, Katar, Katar je tudi dal donar, recimo Katar je dal donar že, ko smo v postprodukciji, ko smo še rabili donar, ki pač smo, da smo zapolnili celotno produkcijo, tako da tudi moram, zdaj, če smo želi pri tem, ogromno, ogromno je dela vloženega v to, da gre sta produkcija posebina z roko v roki. Enostavno to več ne funkcionira na način, da bi producent bil človek, ki da denar režiserju in režiser vzajmete denar boljši. Ne? Ampak je to veliko tega prilagajanja, ping-pongenja. Tudi kot režiser može biti do neke mere fleksibilen, seveda pa dokler to ne podre tvoje kreativne ideje. Še kakšno vprašanje? Ja, meni se je pa najmanj prepričljiva zdela ta zgodba z jugom. Zdaj me pa zanima, kaj ste jugom? Jugo je točan. Ja. Samo što nije točno da je Tito to gledao i nema nikakve veze da smo mi prelamali ili prebijali nekakva dugovanja s jednim državama sa Jugom. Ja? Ja, to pomeni da su to retinski posnetki ko Jugo pride, ko Tito pride na tovarno Juga ima potem ti žalostni izraz na obrazu. To je servis. Mislim, brez. To so posnetki Tita, ki pride u Kragujevac, ki mu daje ključ od prve Juga. I ni zapravo. Ne, to je pa zrava. Ok,
Jugo je ena zanimiva zgodba, če imam minutko, bi sem mogoče povedal besedo. Jugo je bil v resnici neke vrste inspiracija za dramaturgijo celotnega filma. Ker Jugo je jugoslovanski vesoljski program v Marlon v resnici. Jugo je pač bil, kar je bil. Prodan je bil v ZDA, dejansko je bil razglašen za enega najslabših avtomobilov ever. Nastopal v 11 filmih. Die Hard, Mona iz Drovin in tako naprej. Vprosti, v Moni iz Drovin ima najboljšo vlogo, ker se glavna junakinja z njim utopi. Ampak je negativno. Mislim, glavna junakinja je negativno. Da je kar pa Bruce Willis enega preganja z avto in potem v Jugo tam leti in pač ne gre, ker gre ful počasi. Ostaje v Mercedes, zdaj se z Mercedesom spredajo. Tako da je, Jugo je bil v bistvu res neke vrste ta inspiracija, zato je tudi vesoljski program nekaj tako pritegnil publiko, ker pač Jugoslavija je nekaj na tak način delovala. Je pa res, ne, seveda, Tito je dobil ključ od prvega Juga v Kragujevcu, res pa je, da ko smo mi gledali arhivske posnetke in tle je bilo ogromno tega ping-ponga, kaj nam material ponuja in kako lahko to mi izkoristimo, Tito je bil tam že zelo star, to je bilo, ne vem, tega leta točno, ampak 78, dve leti recimo pred njegovo smrtjo. In je bil že zelo, zelo utrujen od vseh teh njegovih potovanj in od starosti in seveda gledaš posnetek, aha, Tito dobi ključ, zgleda blazno dolgočasen, torej, ena plus ena je dva, ni zadovoljen z Jugom. Ne? Čeprav material je o nečem popolnem v drugem vrstnici. No, se bi se res težko v njega osebi. Še kakšno vprašanje? Ampak je res, sem mislil, da samo odpre, malo pretlažni pa pogledam. Kolegica, da me ja, mene zanima, kako je pač nastajal scenarij? Glede na to, da je celotna zgodba fiktivna, zasnovana kot mit, ste pač sproti pregledovali material in sproti pisali scenarij, ali ste si pač že naprej zastavili, kako naj bi izgledalo in ste potem iskali material, ki bi ustrezal te zgodbi. Pa zanima me še, kako ste pač dostopali do materiala, kje vam je bilo to omogočeno, kako? Ja, to je bil tak nekoliko specifičen postopek oziroma celoten proces za film. Zaradi tega, ker mi smo seveda lahko napisali scenarij oziroma zgodbo, ki bi funkcionirala v idealnem svetu, kjer so vsi arhivi na voljo. In tudi mi vidimo, kaj ti arhivi so. Tako smo v bistvu vzeli neke ključne zgodovinske dogodke. Objekt 505 je bil fiksiran, da je bila zadeva prodana v ZDA, da je Jugoslavija dobila denar, ki bi nikoli vrnil. To so neki ključni, recimo, ključne točke v zgodovini Jugoslavije, za katere smo tudi pričakovali, da obstaja ogromno arhivskega materiala. In napisali neko zgodbo, ki se nam je zdela, ali neka prva verzija scenarija, da bi lahko funkcionirala. Potem smo šli pa v neke preliminarne raziskave in iskali arhivske materiale. In potem smo hitro videli, aha, od nečesa arhivskih materialov skoraj da ni. Po drugi strani smo našli od kakšne druge zadeve ful arhivskih materialov, tudi recimo, kako gre Tito Kennedyjo, na primer, smo našli na 3-4 različnih koncih materijala, nekje samo zvok, nekje samo slik, smo jih tudi montirali en teden samo kako ima ona dva govor, na primer. In tako je bil ta malo ping-pong proces celotni čas. Pisal se je scenarij, šli smo v arhive, smo najdeli nekaj, aha, lahko to uporabimo, ne moramo, ja, ok, in smo najdeli Jugo posnetke, Jugo bo šel noter. Ker Jugo najprej je bil sicer noter zelo, recimo konkretno Jugo je bil omenjen v scenariju, da se zgodovina ponovi z Jugom, ok. To smo mi najdeli te odlične posnetke pač Jugota in slučajno smo najdeli tudi, kako Tito dobi ključe od Juga, na primer, smo rekli, aha, ok, na vašo scenarij, ja, sem gre, dramaturško gre, lahko noter. So lepa tudi kakšne zadeve, ki smo jih pa želeli narediti, pa jih nismo pač enostavno odbili v arhivih. Potem je bilo treba še vse preplesti za to osebno zgodbo, ki pa je v resnici neke vrste kartonica celotno. Tako da ta proces je bil blazno naporen. Tudi montaža je bila najprimišljena, da bo trajala nekje 3-4 mesece, trajala na koncu eno leto, ker se je zgodba v resnici v montaži še ful dopolnjevala in še tudi, ko smo v montaži, smo imeli še ena dodatna snemanja, da smo zgodbo spravili v red, domače povedano. Ja, vprašala sem še, kako ste pa pač dostopali do tega arhivskega materiala?
iskali smo, mi smo po, v bistvu popraševali po vseh možnih arhivih, kjer smo vedeli, da bi lahko imeli materijale, ki so zanimivi za naš film. Največji del arhiva je iz Filmskih novosti iz Beograda, ki je bila neke vrste Titova PR agencija, ki je hodila z njim z 35-mm kamerami in posnela vse. In ta arhiv je odlično ohranjen, sicer blazno slabo kategoriziran, ampak če imaš dovolj časa in tudi denarja v končni fazi, jaz sem preživel v Beogradu dneve in dneve in tedne, ko smo samo rolali na montažni mizi filmske trakove, naprimer, in pregledovali material. Nekaj smo dobili tudi iz RTV Slovenija, drugače so pa tudi veliko ameriških arhivov, v bistvu dostopnih online, tako kot Kennedy Library, arhiv CIA, Nixon Library, tudi ogromno teh nasilnih posnetkov so tako imenovano public domaino, ki je bil sicer za nas zelo pravno komplicirana stvar. Tukaj je ogromno nekih stvari, čez produkcijskih, mi smo mogli imeti nemškega odvetnika, ki je to specializiran za, za pravni del filma. Ker kaj je problem? Vsi te arhivski materiali, dokor so uporabljeni v realnem kontekstu, še posebej nasilni, recimo nasilni posnetki, pristanka na Luni, naprimer. Dokor so vključni v realen kontekst, ja, gledamo Apollo 11, kako pristaje na Luni, mi kažemo Apollo 11, kako pristaje na Luni, je to ok. Zato v tistem delu te materiali niso uporabljeni, a gledate jugoslovanske vesoljske program, ker bi to bilo pravno, totalno sporno že. Ne? Tudi seveda, ko so se v 60-ih letih v Jugoslaviji snemali razno razni ljudje, od ljudi na ulici do kakšnih strokovnjakov za karkoli pač že, seveda se z njimi niso dopisovali na pogodbe. In tukaj je bilo ogromno, ogromno čisto pravnega vidika, kako ta film zares speljati. To je bil tudi ta en del tega ping-ponga scenarističnega, da smo lahko povedali svojo zgodbo, ki hkrati ni bila defamatorna, do likov, ki smo jih imeli v filmu. Tako da, ja, to je bil ta proces. Ja, ta recimo obisk astronautov, ne, ta je že taka stvar, ki je precej nadaljne. Ja. In to je bila recimo ful debata, ne? Čist produkcijska, kako zdaj. Ampak dejstvo je, da je zanimivo iz pravnega vidika, vsaj tako pravnik je prvi, jaz nisem pravnik, tako si mi rekel. Zaenkrat mi še noben problem nastal zaradi tega filma, da bolj ko so ljudje znani, bolj ko so javne osebnosti, ima v bistvu problemov, ko jih, če jih uporabiš tudi v nekoliko bolj artističnem načinu, tu bi s njima lepo izrazil. Bolj ko so privatne osebe, več moš lahko težav, če jih uporabiš. Zato je najmanj težav v bistvu s predsedniki. Ti v bistvu lahko Kenny Dillon pa Nixonu naplete skoraj kakšno pol zgodbo, ker imaš to svobodo. Velik teže pa o eno lastniku ranča iz Teksasa. Še kakšno vprašanje? Mislim, pitanje za profesora Jakovinu, ali mogu odgovoriti drugi. Dakle, Jugoslavija i Tito su pojmovi za koje se često vezuju velike emocije na ovim prostorima, velike tema su velikih priča. Biste li evo sad za kraj mogli podijeliti koja još postoji takva bizarna urbana legenda ili teorija zavjere vezana uz Jugoslaviju, koja je možda najbizarnija koju ste čuli, a da je još prisutna, da li i čak i u historiografiji ili u dnevnom tisku ili u dnevnoj politici? Sigurno ste ih čuli puno, ali... Da, ne znam da će se moći sjetiti, ja često spominjem jednu koja mi je sjajna, da je Tito Churchillov ilegalni sin. Molim. Ali... To je iz vremena 48. Ali, mislim, takvih priča... Ovo, inače, glupo mi je, zato što sam to spomenuo na početku, taj put oko Afrike je bio vrlo važan i međutim, zaista se dogodilo, ja sam to osvijestio sa tim masonskim hramom zbog toga što me je napao jedan od ljudi sa jakim emocijama u Splitu koji je tvrdio da su se Čaušesku, Enver Hođa i Tito sastajali u tajnim ceremonijama masonskim. Pa je njemu sklopilo u njegovoj glavi ono što ga plaši, jeli, i tako dalje. Tako da, to je bio grozno jedno predavanje. Taj tip radi u školi još, da stvar bude bolja srednju jednu Splitu, tako da katastrofa, ali
takvih priča, mislim ove priče oko te vjere u organizirano, u omnipotentnost vojske i slično, to je već drugi nivo, bih rekao, bizarnih priča. Ovaj, neke priče su manje, neke su više bizarne, evo, možda to nije priča i to nije ništa izmišljeno, ali znate, kad jugoslavenska delegacija dolazi u Libiju i onda govore ako ćemo mu Gaddafiju govoriti stvari koje ga mogu uzrujati, to moramo učiniti ujutro ili dan prije, tako da se on stigne odljutiti i da... Međutim, ono što apsolutno je točno iz dokumenata, kada pregovaraju da li treba pokloniti brod, primjerice na Malti, onda imate jednog crnogorskog političara koji je bio predsjednik vlade i imate jednog slovenskog političara koji je u predsjedništvu države i mimo, kontraintuitivno, Crnogorac kaže, gledajte, pa možemo mu pokloniti brod, ali slovenski političar kaže, ja bih mu dao to, od toga ćemo dalje imati određene koristi kad su Maltežani ušli u nesvrstane, jeli, i kad je, tako da, to nije priča koju ste možda očekivali, ali mislim da takvih, dogod nam historiografija pa onda i društva budu bila, zapravo tražila takve događaje, mi ćemo imati još više i još će se više toga pojavljivati. Evo, recimo ja za ovaj Alan Ford nisam znao da je bio Tito u jednoj epizodi, ovoga jednu sam, mislim da sam i sve pročitao, ali... Toga nisi mogao. Toga nisam. Inače, to je sjajan prijevoz bio toga Alana Forda, tako da... No, mislim da je to, pa je onda, to nije kritika, ali i ovaj film će to pojačati malo, taj tip mistifikacije donekle. Tako da, evo, možda to. Na razini za vjerat, ali na ravni za rod, sigurno je ta raspad Jugoslavije, da je to zavjera nekih država. Zapravo mi se nismo potupili između sebe, nego je to vatikansko-američka, njemačka zavjera. To čak i ozbiljni pisci pišu. Mislim, ta je posljedna, sad je teško stvoriti neku novu. Ok, u bistvu mi je kolega uzeo moje zadnje vprašanje. Odlično, jaz se najljepše zahvaljujem mojim sogovornikom in vsem vam, ki ste poslušali in postavljali vprašanje. Najlepša hvala.